Šah. Je to igra, šport, umetnost, morda znanost? Ali lahko kar rečem, da je šah miniatura življenja? Sem Laura Vnuk, dvakratna svetovna mladinska šahovska prvakinja in šahovska velemojstrica in danes bo skozi moje oči spremljal partijo šaha. Verjamem, da si že vsaj enkrat v življenju odigral partijo šaha in morda se kdaj sprašuješ, zakaj šahisti tako močno trdimo, da je šah šport, znanost in umetnost, če pa le izgleda kot navadna igra. Za lažjo predstavo in pa da ne boš mislil, da smo vsi šahisti malo nori, bom danes predstavila, kako izgleda elitno šahovsko tekmovanje, kot na primer svetovno mladinsko šahovsko prvenstvo. Vse se že prične na letališču. Nostalgija, realizacija, da potuješ nekam drugam, na zanimivo, eksotično lokacijo, kot je Urugvaj ali pa Južna Afrika. Veselje, ko na letališču sreča soigralce, pa tudi že nasprotnike iz celotnega sveta. Nato se končno po večurnem tekmovanju namostimo v hotelu, naslednji dan pa se že prične otvoritev tekmovanja ter prva igra. Usedem se za mizo, na kateri je šahovnica že postavljenimi figurami, šahovska ura in formular. Formular služi za zapisovanje šahovskih potez, šahovska ura pa je namenjena temu, da partija ne traja v nedogled. Tempo, torej čas, na katerega igramo na teh tekmovanjih, se imenuje standardni šah. To pa pomeni, da ima vsak igralec, torej igralec s belimi in črnimi figurami, na začetku partije toliko časa. 90 minut, za vsako odigrano potezo, ki jo naredi, dobi 30 sekund, potem pa po 40 potezi dobi še 30 minut do konca partije. Če to seštejemo, dobimo 4 ure, potem pa moramo upoštevati, da dobimo še 30 sekund za vsako odigrano potezo. Namen tega pa je, v bistvu, da nikoli ne izgubimo na čas. Na čas se namreč izgubi, takrat, ko se na šahovski uri pokaže nič. In takrat je partija konec. In morda se ti zdi malo smešno, kako je sploh mogoče izgubiti na čas, če imaš pa na začetku na šahovski uri 90 minut. In ja, meni se je v svoji šahovski karieri že nekajkrat zgodilo, da sem izgubila na tak način. Tak poraz pa je zelo grenak. Namreč to se zgodi, ker se tako poglobimo v pozicijo in pozabimo na okolje okoli sebe. Gre skoraj da za nekakšen trans, na primer, preden začnemo igrati šahovsko partijo, zunaj slišimo avte, motorje, ptice in vse male podrobnosti. Medtem, ko pa igramo in razmišljamo, pa vse, kar slišimo, so svoje misli. Iz tega razloga nekatere šahovske partije lahko trajajo tudi do 8 ur, ampak v povprečju pa 4 ure. V svoji karieri sem velikokrat dobila postavljeno vprašanje, kako pa lahko toliko časa sedi za šahovnico? A se lahko sploh premakneš? In da za vse le razjasnim, pod pogojem, da nisem na potezi jaz, lahko med igro vstanem, naredim sprehod po igralni dvorani, grem na toaleto ali pa celo pojem kakšno čokolado oziroma nekaj, kar sem si prinesla sabo. Veliko šahistov najraje sabo prinese vrečko vreščkov ali pa temno čokolado, da jim to da energijo ter posledično ohranja koncentracijo do konca igre. Jaz med igro ravno ne maram jesti, ker mi pod stresom ne paše. Zelo rada pa med igro spijem kakšno kavo, še posebej, ko se igra v jutranjih urah. V podrobnosti razmišljanja med igro se ne bom spuščala pregloboko, gre pa namreč za veliko vizualizacije, preračunavanja in predvidevanja v naprej. Zdaj pa te vabim, da se poglobiš tudi ti in slediš mojim mislim. V tej poziciji sem namreč na potezi jaz. Imam ogromno možnih potez. Lahko samo nadaljujem razvoj, ampak lahko grem pa tudi direktno v napad. Naprimer, če dam kraljico na H5, grozim nasprotniku mat na F7. On mora zdaj to braniti. Ima nekaj možnosti, ampak recimo, če da kmeta na G6, napade mojo damo in hkrati brani mat, torej to mora biti dobra poteza zanga. Kraljico moram na to makniti. Kam?
imam kar nekaj pol, ampak če jo dam na F3, ponovno grozi šahmat na F7, kar je v bistvu ideja moje prvotne poteze. On mora ta mat na to braniti, ima nekaj potez. Če igra skakače na F6, to zgleda že kar dobro za njega. Če igra kraljico na E7 ali pa F6, da brani mat, je ok za me. Če pa premakne kmeta na F6 ali pa F5, da brani mat, pa sem pa že kar dobljena. No in potem gre to še globje in globje in na koncu rabim oceniti, a je to sploh dobro za me in če ni, moram ponovno računati na tak globok način. Ampak to je bil opis le ene igre na tekmovanju. Na tekmovanju pa se igra 11 partij neodvisno od rezultata. Tako tekmovanje ponavadi poteka 10 dni, včasih celo 13 z enim prostim dnevom, ki pa pride res fajn za počitek. Ampak, torej, če ena šahovska partija po povprečju traja 4 ure in se na tekmovanju igra 11 partij, je to 44 ur igranja šaha na enem tekmovanju. Potem pa moramo upoštevati še pripravo na nasprotnika pred začetkom igre ter pa analizo partije po končanju igre. Kar pa v bistvu lahko doda tudi 2 uri samo na eno šahovsko partijo. Med takim tekmovanjem sem zelo pogosto izgubila tudi do 4 kg, zato ker sem za razmišljanje variant in potez porabila toliko moči in energije, ampak ne mišične, vendar možganske. Torej lahko rečem, da je šahovsko tekmovanje lahko zelo naporno, tako fizično kot psihološko. In lahko rečem, da je ravno zato šah šport. Osvojitev fizične kondicije nam med tekmovanjem namreč omogoča lažje ohranje koncentracije in bistrost uma. Na svetovnem prvenstvu, kjer sem postala tudi svetovna prvakinja, sem namreč vsak dan odšla v fitness za 10 do 15 minut teka in že to je bilo dovolj, da sem ohranila tisto ključno zbranost. Vse te dogodke in pa mišljenje, ki se dogaja med tekmovanjem, pa lahko povežem v celoto tako, da zadam trditev, da je šah miniatura življenja. Kako te zanima? Šah namreč razvija ogromno dobrih lastnosti, ki so uporabne v vsakdanjem življenju. Med njimi so logično mišljenje in umetnost. Saj je v šahu več mogočih pozicij kot atomov v vesolju. To pomeni, da se nikoli ne moremo vsega naučiti, zato pa moramo vsako šahovsko partijo uporabiti svojo glavo in najti čisto svoj načrt, kako bomo razporedili figure, ter zakaj mi mislimo, da so to najbolj optimalna mesta zanje. Neka vrste je vsaka šahovska partija, ki jo v življenju odigramo, umetnina. Šah pa prav tako vpliva na premišljeno sprejemanje odločitev. Saj šahisti vedno premislimo, preden odigramo potezo. Torej, zakaj bi igral to? Kaj bo odgovor nasprotnika? A je to sploh dobro za me? In v vsakdanjem življenju prav tako razmišljamo na tak premišljen način. Posledično razvijamo tudi predvidevanje, se moramo vedno predvideti odgovor nasprotnika. In ne samo eno potezo naprej. Včasih se moramo poglobiti tudi do 15 potez globoko. Zato rabimo oceniti, kaj je dobro za nas, kaj je slabo za nas, ter kaj so lahko posledice teh dogodkov. Ker pa ne moramo vedno vsega izračunati, moramo zelo pogosto uporabiti tudi intuicijo. Šah pa razvija tudi potrpežljivost, ustrajnost in zbranost. Saj če šahovska partija lahko traja tudi do 8 ur, moramo biti potrpežljivi in ne smemo delati impulzivnih potez. Šahovsko partijo moramo vedno izpeljati od začetka do konca, brez da rečemo, ne da se mi več računati, bom igral karto. Ena najpomembnejših lastnosti, ki pa jih razvija šah, ter pa tudi ostali športi, pa je sposobnost prenašanja porazov. Sprejeti poraz in ga preboleti je težko za vse, vendar se s tem soočamo skozi celo življenje. Ampak sposobnost, da se pobereš in greš naprej, je tisto, kar nas naredi močne in boljše. Evo ga, šahmat. Tak tipični šolski. Daj pa poskusi še ti in morda tudi tebi šah da toliko, kot je dal meni.